Med 18. novembrom in 23. decembrom so v Krškem domu potrdili okužbo pri 173 stanovalcih in 62 zaposlenih. 20 stanovalcev je bitko s koronavirusom izgubilo. Kljub vsemu bi poudarila, v ničemer ne zmanjšujem žalosti in tesnobe ob izgubi teh ljudi, ampak na letnem nivoju ne beležimo bistveno večjega odhoda stanovalcev kot v običajnih letih. Vsi stanovalci, ki niso zboleli za covidom, so že bili dvakrat cepljeni, prvi odmerek pa so dobili tudi na novo sprejeti stanovalci. Pri nobenem niso zabeležili stranskih učinkov. Veseli me pa tudi, da so se zaposleni cepili. In sicer po navedbah direktorice je tisti zaposleni, ki so bili okuženi in so se cepili, jih je nekako zaščitenih več kot 80% v tem domu. Sicer pa je direktorica Krškega doma Nuša Masnik ob obisku državne sekretarke opozorila na še eno rak rano domske oskrbe. Vsi domovi že leta in leta poudarjamo, da je zdravstvena nega, ki je financirana iz zdravstvene zavarovalnice, nizka in da s tem težko nudimo tak nivo storitev, kot bi jo želeli. To ne pomeni, da je oskrba slaba, vendar bi si zaposleni, oskrbovanci in njihovi svojci želeli, da bi bila raven storitve višja, ki bi jo zagotovili z večjim številom zaposlenih, je poudarila direktorica. Stroški, ki jih je povzročil koronavirus, v Krškem domu ta čas znašajo več kot 500 000 evrov. Pravne podlage so zagotovljene, tako da tukaj se ne gre za vprašanje, ali bodo sredstva povrnjena ali ne. Sredstva bodo povrnjena. Tudi te zahtevki se pri nas že obdelujejo, tako da skušamo čim hitreje in v čim večji meri čim preje ta sredstva tudi zagotoviti. Oskrba za stanovalce se zaradi stroškov doma, ki jih je povzročil COVID-19, za zdaj ni podražila, je dodala Masnikova.